V Nemčijo je lani prispelo 280 tisoč novih prosilcev za azil, kar je dve tretjini manj kot leta 2015. Nemški notranji minister Tomasz De Mazjer je povedal, da je to posledica ukrepov, ki ste jih sprejeli vlada in Evropska unija. Kot vemo, je lani spomladi Evropska unija s Turčijo sklenila dogovor o ustavitvi migranskega toka, zaprla pa se je tudi tako imenovana Balkanska migranska pot. Vlada je več držav označila za varne, med njimi nekatere države Zahodnega Balkana, podobne ukrepe pa nameravajo uvesti tudi za nekatere države Severne Afrike. De Mazir je ocenil, da jim je s temi ukrepi uspelo begunski tok nadzorovati in usmerjati. A čeprav je lani v Nemčijo prispelo predvsej manjše število novih iskalcev azila. So letos skupno prejeli približno 745 tisoč prošen za azil, kar je približno 270 tisoč več kot leta 2015. Saj zaradi preobremenjenosti Urada za migracije in begunce, večina migrantov ni mogla takoj zaprositi za azil. Je pa nemška vlada javnosti predstavila varnostne ukrepe, ki jih bodo upoštevali po božičnem napadu v Berlinu.

Pomembno je, da bomo bolje nadzorovali ljudi, ki so že zagrešili zločine. Pripravili smo torej osnutek zakona, ki predvideva elektronske zapestnice na gležnjih za tiste, ki so zaprti in za svobodne, ki so osumljeni, da lahko predstavljajo grožnjo. Največ prosilcev za azil v Nemčiji je iz Sirije, sledijo jim Afganistanci, Iračani, Albanci in Eritrejci.